Torej, vse od nastanka prvega klasifikacijskega sistema folklornih pripovedi, kot so pravljice in nekatere povedke, ki ga je pripravil finski jezikoslovec Antti Aarne, dopolnil pa ameriški folklorist Steve Thompson leta 1961, je postala klasifikacija ljudskih pravljic pomemben korak k nadaljnjemu proučevanju in raziskovanju pripovednega izročila. Širom po svetu, ne le v Evropi, so raziskovalci začeli pripravljati tipne indekse pravljic in povedk svojega naroda in tudi v Sloveniji je v okviru Inštituta za slovensko narodopisje, takrat še pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, postala priprava tovrstnega indeksa ena od prioritet njihovega dela. Slovstvena folklora in še posebej ljudske pravljice so namreč ohranile številne prvinske elemente in motiviko, ki se je skozi stoletja in celo tisočletja prenašala od najstarejših civilizacij pa vse do današnjih dni. V njih lahko zasledimo bogato tradicijo ustnega pripovedništva in pisnih virov in že sanskritska rigvedska himnika je zaznamovala tako vzhodno kot zahodno ustno in pisno slovstveno ustvarjalnost. Prenašanje pripovedi širom po svetu pa se je nadaljevalo skozi vsa poznejša obdobja. Ker se je torej pripovedno izročilo zlivalo iz vseh koncev sveta v ocean potokov zgodb, kot se je metaforično izrazil že indijski pesnik Somadeva v 11. stoletju, ni čudno, da je motivika slovstvene folklore tako prepletena in sorodna v različnih koncih sveta, da jo mogoče razvrščati v mednarodni klasifikacijski sistem ljudskih pravljic in nekaterih povedk. Vendar pa vzame priprava tovrstnega dela in klasifikacija obsežnega korpusa pripovedi izjemno veliko časa. Kljub temu mi je leta 2015 uspelo pripraviti tipni indeks živalskih pravljic in basni in zdaj 10 let pozneje tudi tipni indeks čudežnih pravljic v 2 knjigah, ki sta zdaj tu pred nami. V obeh knjigah so predstavljene čudežne pravljice razvrščene v pravljične tipe, od številke 300 do 750, vsega skupaj se uvrščajo v 129 pravljičnih tipov. Med njimi so pravljice, ki jih poznate prav vsi, kot so Drevo, ki je zraslo do neba, Janko in Metka, Rdeča kapica, Trnjulčica, Žabji kralj, Princesa na stekleni gori, Obuti maček, Sneguljčica in še mnoge druge. Pri vsakem pravljičnem tipu je na kratko predstavljena osnovna vsebina tovrstnih pravljic ter razvojna pot, viri in temeljna literatura. Na to so navedene variante s podatki oziroma citati. Po ena pravljica pa je objavljena v celoti, saj dobi bralec tako popolnejši vpogled v posamezne pravljične tipe ter slovensko pripovedno izročilo in njegove posebnosti. V času, ko je nastajalo to delo, je bil mednarodni klasifikacijski sistem še večkrat dopolnjen in revidiran, nazadnje leta 2024, in tudi to revidirano izdajo je bilo treba upoštevati pri nastajanju teh knjig. Delo omogoča raziskovalcem analize v okviru sodobnih evropskih perspektiv, obenem pa predstavlja tudi širšemu krogu bralcev slovenske čudežne pravljice in jih seznanja z bogatim slovenskim pripovednim gradivom. Vendar pa moramo vedeti, da to ni knjiga za otroke, kajti pripovedovanje zgodb je bilo v preteklosti namenjeno predvsem odraslim, saj so imele pravljice in povedke pogosto zelo stare korenine in različne sporočilnosti. Zaradi tega pravljice, ki so osrednji žanr te knjige, kljub temu, da veljajo danes za otroške pripovedi, pogosto vsebujejo sestavine, ki vzbujajo strah ali so celo okrutne, kar lahko opazimo tudi pri številnih pripovedih v tej knjigi, kjer so objavljene brez olepšav, ki smo jih vajeni v pravljičnih zbirkah za otroke.